Projekt Svetovne nogometne zveze Živi svoje sanje je festivalna prireditev, katere glavni namen je promocija dekliškega in ženskega nogometa. Ponovno drugo leto zapored je potekala tudi na treh slovenskih prizoriščih, zaključna v okviru čarobnega dneva Zavoda za upanje v Arboretumu Volčji potok. Prizorišče je bilo izbrano z namenom, saj je bilo na dogodku veliko obiskovalcev, ki so se z zanimanjem zaustavili tudi na improviziranem nogometnem igrišču oziroma ob nogometnih rekvizitih. Morda so na začetku malo zadržana, ampak potem, ko stopijo na ta teren, se sprostijo in vidimo, da zelo uživajo. Ja, vidimo, da mlada dekleta brcajo, da ima interes in jaz upam, da je to naša prihodnost. Dekleta z nogometno žogo že dolgo niso več nobena redkost. So tudi vse bolj domača z nogometnimi prvinami, je pa še vedno na mestu vprašanje, kako se ljudje na to odzivajo. Bomo rekli povsem različno. Nekateri so odprti, želijo, jih spodbujajo, tisto, kar želijo dekleta, nekateri pa, bomo rekli, še niso presegli tega stereotipa. Mislim, da tega predsotka, da skoraj da ni več, ali pa da ga je zelo malo, ali pa da mogoče nekateri mislijo, ampak jih ne poslušamo. Dekleta, ki so se odločila poskusiti, so za nagrado in spodbudo prejela lično majico, ki je svojim sloganom eden prepoznavnih promocijskih artiklov festivala. Ta dan je namenjen praktično družinam, bomo rekli nek družinski dan, in večinoma prihaja starši, kar je zelo dobro, da tudi sami vidijo, da tudi sami spoznajo in da vidijo, da dekleta in tudi punce in tudi mamice lahko igrajo nogomet. Podpiram ženski nogomet. Moja hči igra pri klubu Radomlje, se pravi in pri fantih in pri dekleti. Igra pa tudi starejši sin. Tako da podpiram, super je za otroke, gibljajo se, igrajo, motorika, spoznavajo se. Ob strokovnih sodelavkah Nogometne zveze Slovenije so za dogajanje in prikaz nogometnih veščin poskrbela dekleta, ki so že naredila osnovne nogometne korake in so članice okoliških klubov. Danes tukaj malo igramo, da predstavimo nogomet ostalim deklicama, ne, da se jih čim več pridruži, da razširimo to. Podobno kot fantje se tudi mlade nadebudne nogometašice najprej naučijo osnovnih veščin. Vodene žoge, pol, naprimer podaja, sprejem, pa velike še stvari. Je zelo dobro, da čim pri nižji starosti se vključijo v nogometno igro, začnejo igrati nogomet oziroma pač se spoznajo s temi osnovnimi veščinami, ker kasneje v bistvu pač se vedno težje učiti nekih motoričnih veščin, fino je, da to pač v čim mlajših starostnih kategorijah osvajajo. Ne. Nogomet je povsod in za vse igra in šport, ki ponujeta široko paleto doživeti. Nogomet mi pomeni zelo veliko, no, pa igram zaradi tega, ker stopam na igrišče, se odmislim od vseh svojih težav. No. Je pa še nekaj težav pri nadgradnji začetnega navdušenja deklet. Takrat, ko nogomet postane več kot otroška igra. Manjka še ta prehod iz teh festivalnih dnev v klube, ampak seveda mi smo na začetku, mi se trudimo, da bi išli čez to mejo, ampak se vedno več deklet, ki so spoznale nogomet na teh naših dnevih, odloča in potem prehajajo v klub. In vedno več mlajših deklet se potem vključi tudi v klubske sredine. Pot je zastavljena, koraki v pravo smer so odločni, jih bo pa zagotovo potrebnih še veliko. Eden takšnih je tudi festival Živi svoje sanje, ki bo skupaj z mladimi nogometašicami in njihovimi starši nadaljeval s podiranjem stereotipov in vključevanjem deklet v globalno nogometno družino.